V novomeškem svetu za preventivo in vzgojo v cestnem prometu izpostavljajo, da bo v prihajajočem šolskem letu odpravljenih kar nekaj dolgoletnih črnih točk na šolskih poteh v mestu. Posebej bi izpostavil cesto Brigad v Bršljinu, ker vemo, da je tam šolska pot ob zelo gostem prometu in ozki cesti. Načrt je zapreti uvoz z Andrijaničeve ceste na cesto Brigad, tako da bo ta deloma enosmerna, pa tudi obnovili jo bodo. Obnavlja se Šmihelska cesta, ravno tako se tam gradijo novi pločniki, kar bo sigurno vplivalo na varnost v Šmihelu. Moment moram, da bo pričela delati tudi železniška postaja pri šolskem centru v Novem mestu, ki bo pripomogla k manj gneča na Vestrovi in Šegovi ulici. Gradil se bo tudi pločnik od Žinje vasi do avtobusnega postajališča, kjer otroci vstopajo in grejo potem naprej v šolo. K umirjanju prometa pripomorejo tudi merilniki hitrosti. Se pravi, ti merilniki, kjer prav v šolskih okoliščih posebej opozarjajo na hitrosti, pa pravzaprav tudi naša inšpekcija, ki tudi skrbi, da so poti varne. Na starše bi pa apeliral predvsem tako, da najprej oni spoštujejo in upoštevajo pravila cestnega prometa in s tem to prenašajo tudi na svoje otroke, ki bodo v kasnejših letih prevzeli vse njihove pozitivne navade in pozitivno vplivali na promet. V pomoč staršem, predvsem prvošolčkov, kako učiti otroke v posameznih prometnih situacijah, so tudi letos izdali zloženko Prvi koraki v svetu prometa.